Ja sitten se myydät se on saantoltaan. Ja sam nikad dobro vin, dao na ravo radan din. Privedila sviđi zrak, reče neste naj. Mi povedo je moj djet, da že dolgo je ta svet. Glejmo kaj počne z njim. Lepo pozdravljeni na peti sadjarski razstavi, ki jo vsako drugo leto pripravi sadjarsko društvo Franca Praprotnika. Prav je, da ob taki prireditvi namenimo nekaj misli človeku, po katerem nosi naše društvo ime. Franc Praprotnik je bil vzoren učitelj in velik pospeševalec sadjarstva v času svojega službovanja v Mozirju in drugod po Sloveniji. Njemu gre za hvala, da se je v tistem času zelo povečalo zanimanje za sadjarstvo, da je šola takrat pridobila svoj šolski vrt in na šolski njivi
precej obsežno drevesnico, kjer so otroci leto za letom dobili po več 100 dreves brezplačno, ki so jih potem vsak na svojem domu posadili. Tako je v Mozirju iz šolske in svoje drevesnice, ki jo je imel na Brezju, razdajal preko 4000 dreves. Ta drevesa so krasila domačije od zgodnje pomladi do pozne jeseni. Po zimi pa povezovala družine ob peharjih jabolk, suhih krhljev, na topli kmečki peči. Ob kozarcih dobrega in zdravega jabolčnika pa so se ljudje tudi sproščeno poveselili. Za veselo in sproščeno vzdušje so nas zabavali harmonikarja Mojca in Lenart ter pevki Brigita in Katja. Zato jim še enkrat prisluhnimo, preden predamo besedo našemu neumornemu in predanemu predsedniku, gospodu Alojzu Plazniku, ki bo predstavil razstavo in spregovoril o pomenu gojenja sadnega drevja. Domačini, spoštovani gostje. V imenu našega sadjarskega društva, kot organizatorja letošnje pete sadjarske razstave, vas vse prav lepo pozdravljam. Še posebej pa pozdravljam predstavnika pokrovitelja, to je občine Mozirje, gospoda župana Iva Suhoveršnika. In pa tudi podžupana Romana Čretnika.
poslanca državnega zbora Jakoba Presečnika, častna občana gospoda Vedečnika in Pavla Trogarjeva, direktorja Kmetijsko-gozdarskega zavoda Celje gospoda Stanka Jamnika, pobudnico za ustanovitev sadjarskega društva gospod Mirjam Kopše in pa takratnega župana gospoda Jožeta Kramerja. Pozdravljam lepo našega zvestega strokovnega sodelavca, velikega strokovnjaka za spoznavanje starih sort, ki nam zmeraj pomaga, gospoda Konrada Brunška iz Andraža. Pozdravljam tudi predstavnike sosednjih sadjarskih društv, če je kdo prisoten, in pa predstavnike tiska in pa drugih medijev. Lepo se vam zahvaljujem za tako množičen odziv na naše vabilo. S svojo udeležbo ste pokazali, da cenite naš trud, ki smo ga vložili v to organizacijo, te zdaj že tradicionalne, poučne in po jesenskih darovih narave lepo dišečo prireditev. Njen letošnji moto je Viri zdravja iz narave. Z njo želimo opozoriti obiskovalce in širšo javnost, da lahko sami veliko storimo za svoje zdravje, za ohranjanje kmečkih sadovnjakov in za narave prijazno pridelavo sadja. Skratka, za zdravo okolje, ki ne bo ogrožala nepogrešljivih opraševalcev čebel, ptic in biotske pestrosti narave koristnega življa. Zaradi tega smo k sodelovanju tudi tokrat pritegnili vsa tista društva, katerih dejavnost je s sonaravnim sadjarjenjem najtesneje povezana, čebelarje in ptičarje. Za popestritev so poskrbele kmečke mojstrice domače predelave sadja v slastne in zdrave prehrambene izdelke in pa napitke. Na dejstvo, da za vsako bolezen rožca raste, opozarjajo domače zeliščarke. Medgeneracijsko vez pa predstavlja šolski kotiček učencev mozirske osnovne šole. Tako pisan prikaz dejavnosti medsebojno povezanih društv bo, srčno upam, privlačen za oko vseh obiskovalcev, poučen za mlade in všečen starejšim, ki so odraščali v pomankanju in jim je sadje iz domačega sadovnjaka v mladosti pomenilo pomemben vir preživetja. Iz izkušnji in zahvalnih misli iz knjige vtisov dosedanjih razstav lahko trdim, da so prav občasne sadjarske razstave hvaležna oblika vsestransko poučnega okoljskega osveščanja, še posebej mladih. Zato z zadovoljstvom povem, da se je povabilo za ogled razstave odzvala večina zgornjesavinjskih osnovnih šol, ogled pa najavili tudi nekatere iz Zasavja in drugih krajev Slovenije. Ob tako obetavnem obisku šolske mladine bo vzgojni namen razstave zagotovo in celoti dosežen. Če bo kdo od dobrodošlih obiskovalcev kritično ugotovil, da letošnje razstavljeno sadje ni tako bogato po številu sort in lepo na izgled, prosimo za razumevanje. Letošnje vremenske razmere kmetijstvu, sploh pa sadjarstvu, pač niso bile naklonjene. Svoj davek je namreč zahtevala poznospopoldanska pozeba, poletna neurja s točo in pa jesenska suša. Kar je po vseh teh naravnih nevšečnostih še ostalo na drevju, smo se potrudili zbrati po kmetijah v celotni dolini in ponuditi na ogled. Po tem kratkem uvodu v razstavo sem dolžan izreči še zahvalo vsem sodelujočim, ki ste ali so zaslužni za organizacijo in njeno postavitev. Najprej vsem društvenim članom, še posebej tistim, ki ste svojim požrtovalnim delom prispevali več, kot pa bi velevale članske dolžnosti. Hvala vsem članom in kmetom, ki ste oziroma so prispevali sortne vzorce in sadje.
Iskrena hvala vsem sodelujočim društvom za prispevek k vsebinski obogatitvi razstave. To je Čebelarski družini Mozirje, Čebelarski zveži Saša, Društvo kmetic z Gornje Savinjske doline, Društvo za varstvo in vzgojo ptic Kalin iz Mozirja, pa Društvo upokojencev in njegovi zeliščarski sekciji. Vodstvu, mentorjem in učencem osnovne šole za njihov trud pri oblikovanju šolskega kotička in izvedbo tudi današnjega otvoritvenega programa, ki bo sledil. Nadalje velja iskrena zahvala občini Mozirje in njenemu županu gospodu Ivu Suhoveršniku za naklonjenost in pokroviteljstvo te naše strokovne prireditve. Zahvala velja območni kmetijsko-svetovalni službi za strokovno pomoč in sodosedanje plodno sodelovanje. Zahvalo izrekam gospodu Konradu Brunšku za pomoč pri razpoznavanju starih sort jabolk in hrušk. Zahvalo Elici Bele za estetsko aranžiranje razstave, športnemu društvu za odstopljeni razstavni prostor, vsem dobrotnikom, sponzorjem, donatorjem za materialno in finančno podporo, vsem dobrotnicam, članicam sodelujočih društv za podarjene sadne dobrote, ki jih bomo deležni ob zaključku te otvoritvene slovesnosti v obilju. Lepo se zahvaljujem tudi predstavnikom lokalnih in drugih medijev, ki spremljate naše delo in skrbite, da zanj izve ne le domača, pač pa tudi širša slovenska javnost. Za zaključek pa še nekaj želja. Razstava naj bo spodbuda predvsem mladim obiskovalcem, da smo vsi dolžni skrbeti za zdravo bivalno okolje in tudi za lastno zdravje. Spominja naj na našo skupno obvezo, da se bomo zavestno trudili ohranjati prijazen življenjski prostor tudi našim naravnim prijateljem, še posebno čebelam in pticam. Opozarja naj na že davno spoznano resnico, da vsako posekano sadno drevo brez nadomestne posaditve pomeni osiromašenje kulturne podobe našega podeželja in uničevanje življenjskega prostora koristnim organizmom. Krepi naj našo odgovornost za ohranjanje, nego in obnovo starih ter voljo do zasajanja novih kmečkih in vrtnih sadovnjakov. Sonaravno predelano in vsakodnevno zaužito sadje pa naj postane zlato pravilo, če tudi ne bo zapisano v ustavo, naših prehrambenih navad, s tem pa sinonim za zdravje in vse dobro v nas in okrog nas. Hvala za vaš obisk in obilo koristnih spoznanj in užitka ob ogledu razstave vam želim. Če vam bo všeč, k ogledu povabite še svoje sosede in prijatelje. Hvala. In na koncu se mi zdi prav, da se resnično, globoko in prisrčno zahvalim v imenu vseh naših članov predsedniku društva, kajti brez njegove močne volje, predanosti društvu in bogate strokovnosti tako delovnega društva po Mozirju oziroma v Zgornji Savinjski ne bi bilo. In seveda brez njegovega dela, brez njegovih idej, pa tudi tako lepe razstave, kot smo jih danes priča, ko jo bomo potem po otvoritvi si ogledali. Torej, Lojze, hvala lepa. Našo prireditev pa bodo popestrili tudi učenci šole, kajti le ti pridobivajo svoje znanje o sadju in sadjarstvu v šolskem sadovnjaku. Saj ga s pridom uporabljajo kot učni objekt pri urah naravoslovja, naravoslovnih dnevih in gospodinstva. Najmlajši pa spoznavajo pomen sadja za zdrav način življenja preko pesmi, zgodb in risb, ki jih boste videli tudi danes na razstavi. Pa prisluhnimo, kaj so pripravili za to naše srečanje. Prosim.
Vsake jeseni nam zadišijo, zvejmo sadovnjaku se nam smejijo. Jabolka rdeča, jabolka gladka, jabolka sočna, jabolka sladka. Za zdrave zubke dobro skrbimo, se dolgo zimo v usti drobimo. Jabolka rdeča, jabolka gladka, jabolka sočna, jabolka sladka. Gospod Filodendron in jablana. Gospod Filodendron se je skušal spomniti, kaj je nameraval početi isti dan. Hodil je po vrtu in tako zelo premišljeval, da ni videl ničesar pred sabo. Zato se je kar dvakrat zapored zaletel v jablano. Prvič je bil tiho, drugič pa nič več. Ti bom že pokazal drevo! Je zagodrnjal in jezno boksnil v deblo. A jablana ni rekla niti av. Gospoda Filodendrona pa je tako zabolela roka, da je kar zacvilil. Ti bom že pokazal! Je zažugal jablani in odvzel drvarnico, kjer je imel sekiro. Ni hotel posekati jablani, tako je jezen ni bil. Le prestrašiti jo hotel, da bo videla, kdo je močnejši. A preden je uspel grozeče dvigniti sekiro, mu je na nos sedla muha. To ga je tako razjezilo, da bi se kar sekir udaril po nej, če ne bi nestranica še pravočasno zapustila nosa in sedla na mizo. Dreves se je okazal. Ti me počakaj tukaj! Je okazal jablani in šel po prstih počasi do mize. Dvignil sekiro in blistopim delom so silo udaril po muhi, če ne bi zadnji hip zbežala. Medtem, ko je miza počakala in se po težu tarčice sedla po tleh. A tega gospod Filodendron ni opazil, saj ga zanimala samo muha, ki je odletela in sedla na jablano. Ne boš mi ušla! Je rekel in stopim delom sekire ponovno udaril proti muhi, a ta je že spet pobegnila, jablana pa se je od tarčice tako stresla, da so vsa zrela jabolka padla z nje. Eno izmed njih gospodov Filodendronu naravnost na nos, ker je točno videl, katero je bilo, ga je pobral in trdo stisnil roki. Ko je razmišljal, kaj naj mu reče, pa mu je jabolko tako milo zadišalo pod nos, da so se jo podsedile sline. In takrat se je gospod Filodendron spomnil, kaj je nameral početek tistega dne. Nameralo se mu brati jabolka in jih sprešati v sok! Se je lapil po čelu in je odhitel hišo po gajbico. Jaz sem Mika, dobro vim, da v naravo rada grim. Driv je dila, sviži zrak, rečem raste naj. Mi povedal je moj ded, da že dolgo je ta svet. Glejmo, kaj počnemo z njim, še vedno raste naj. Raste naj, raste naj, ko si je dolgo šli nazaj. Naj bo zemlja en sladkvet, čebelica najljubši svet. Iz njega naredijo med, torej raste naj. Raste naj, raste naj, ko si je dolgo šli nazaj. Naj bo zemlja en sladkvet, čebelica najljubši svet. Iz njega naredijo med, torej raste naj. Muzirju je sadjar, ki za sadje mu je mar. Kdor za drevje rad skrbi, mora dosti vedeti. Posladkajmo zdaj se vsi, sadjem zdravi bomo mi. Kdor bo drevje še sadil, bo rekel raste naj. Raste naj, raste naj, posadimo seme zdaj. Brez sejanja žetveni in brez vode ne kali. Vse, kar zemlja obrodi, danes raste naj. Raste naj, raste naj, kot je dolgo že nazaj. Naj bo zemlja en sam cvet, čebelica najljubši svet. Iz njega naredi
bure raste naj, naj raste naj, posadimo svi mezari, da se janja žitveni i brez vode nekali, sveka zemlja obladi, danes raste naj, raste naj, raste naj, poslije domu žli nazaj, naj bo zemlja en sam svijet, će biti sam najljubši svijet, iz njega naredio mi, urej raste naj. Mentorici gospe Janji Irman Kolar in učencem se toplo zahvaljujem za prisrčen nastop. Delo v društvu uspešno podpira tudi občina, ki je tudi glavni pokrovitelj današnje razstave. Zato vabim župana Ivana Suhovršnika, da nam spregovori ob tej priliki. Prosim. Tak velike pa skor, da nisem, no pa nalažem. Prav lep pozdrav vsem, ki smo se danes zbrali tukaj s posebnim namenom v Mozirju, ob tej čudoviti razstavi, ki postaja nekako tradicionalna. Lepo pozdravljam gospoda Presečnika, gospoda podžupana, častne občane naše občine, seveda člane sadjarskega društva, še posebej predsednika tega društva in vse, ki ste si vzeli čas. V Mozirju imamo celo reč društev, kakor pravimo, okrog 50 jih je. Bi pa lahko rekli, da poseben pomen imata dva društva, pa še ena sekcija. In tukaj so gotovo v prvi vrsti sadjarji, potem čebelarji in pa seveda ženske, ki nabirajo zdravilne rožce. Pa tukaj nič ne mislim slabega o ostalih društev, ampak imajo drugo dejavnost. In pa seveda ta našteta društva pa se ukvarjajo s tisto zadevo, ki nam je še posebej nekako pri srcu. Pa naj bo to, ker kaj radi dobrega pojemo, dobrega popijemo, ali pa zato, ker je to nekako nekaj tradicionalnega, nekaj našega, nekaj posebnega. Tukaj vidimo naše sadovnjake, plodove, vidimo med, čebelarje in pa zdravilne rože in tako dalje. Se pravi, so stvari, s katerimi se nekako še posebej skoraj da vsak dan srečujemo. Pripovedoval mi je tast, kako so zidarji, pa tudi cimrmani, bentli, če spomladi bila pozeba. Zavedali so se, ne bo pijače, ne bo tolkca oziroma sadjevca. No, prej sem poskusil tukaj tolkac lanskega leta, še zelo, zelo dober. Prav gotovo bo tudi letošen, čeprav bo gotovo ga malo manj. Želim se posebej zahvaliti sadjarskemu društvu in pa predsedniku, gospodu Plazniku, ki vodi to društvo. Res drži, od vodstva društev je odvisno, kako je pravzaprav določeno društvo aktivno. Aktivno ali dremlje, kakorkoli. Mi imamo veliko društev, ki so zelo aktivna, no nekaj pa je že takih, ki malo bolj počasi, ampak sigurno, recimo temu, delujejo. Res hvala lepa za to čudovito razstavo, katero si bomo potem ogledali. Hvala vsem nastopajočim, ki sodelujete pri tejle otvoritvi oziroma razstavi in prepričan sem, da bomo tudi v prihodnjih letih priče takemu lepemu dogodku tukaj v Mozirju. Hvala lepa.
Hvala županu za spodbudne besede in naklonjenost društvu, da nas občina finančno in moralno podpira pri delovanju našega društva. Pred odprtjem razstave pa še enkrat prisluhnimo našima harmonikarjema in pevkama. Ne, počakaj, ti mi nisi nič to, pa jaz sem tekle bil sam navaden. Jaz sem iz Gorinske, veselo sem dekle, Uriska pojem, tak da sliši se roštajevske. Sem fanta spoznala, ki pravi štajec je, Mušič je tule moje judlanje. Srčna hvala tudi tem mladim nastopajočim. Upam, da jih bomo še veliko krat slišali, ne samo v Mozirju, imajo velik pevski potencial in sigurno jih bomo videli tudi širše v Sloveniji. Sedaj se pa približujemo tistemu najpomembnejšemu dogodku, ko bomo odprli razstavo. Zato vabim vse predsednike društev, ki sodelujejo pri razstavi, da skupaj odprejo razstavo in nas povabijo na ogled. Prosim, da prihajate tako, kot vas bom povabil. Najprej predsednik sadjarskega društva Franca Praprotnika Alojz Plaznik. Predsednik čebelarske družine Janeza Goličnika Mozirje in čebelarske zveze Saša Ivan Čopar. Predsednica društva kmetic Zgornje Savinjske doline Jožica Strojanšek. Zastopala bo jo namestnica Irena. Predsednik društva za varstvo in vzgojo ptic Kalin Srečo Gostečnik. Ravnateljica osnovne šole Mozirje Andreja Hramec. Vodja sekcije zeliščarjev pri društvu upokojencev Mozirje Rezika Plaznik.
vodja muzirske izpostave Kmetijsko-gozdarskega zavoda Celje Štefka Goltnik. Še posebej prisrčno pa je pred ta zbor povabljen župan občine Ivan Suhovršnik, da nas zdravi s kozarčkom letošnjega jabučnika, vsem razstavljalcem in odpre razstavo, ter nas povabi na ogled. Thank you.
Thank you.